Vprašanje, kaj mi vera pomeni, zakaj verujem, postavljam staršem in botrom pri krstnem pogovoru. Kaj bi starši odgovorili mladostnikom, ko bi jih iskreno vprašal, mama, oči, povej mi, zakaj veruješ? Kaj ti vera pomeni? Najkrajši odgovor, kaj za me je vera, sem našel v Janezovem evangeliju. Da nihče, kdor vanj veruje, ne bo propadel, ampak bo imel večno življenje. Vera je torej trden življenjski temelj, na katerem stojim, čeprav se okrog mene lahko vse maje. Mirno lahko stojim ob mirujočem človeku, ob rakavem bolniku ali pri odprtem grobu, a ne bom obupal. Pa razlog ni ta, ker sem duhovnik, ki mora poklicno obvladati mejne situacije. Vera je zame oseben odnos med menoj in Kristusom. Ni kakršen koli odnos, ampak je ljubeč odnos. Vera ni neko vedenje, da je nekaj nad nami. To je premalo. Iz tega osebnega odnosa do Boga v Kristusu sledi, da vera prežema vse moje odločitve, moje ravnanje in moje odnose. Drugače povedano, moja vera je temeljna odločitev za Boga, mojega stvarnika in očeta. In ta zaupljivi odnos se mora zrcaliti v mojih vsakdanjih odločitvah, kot se zrcali jutranje sonce v kristalnih rosnih kapljicah. Osebno vero lahko primerjamo z vonjem, ki ga oddajajo rože. Ena bolj močnega in intenzivnega, druga pa bolj nežnega in komaj zaznavnega. Tako tudi vsak kristjan oddaja v svoje življenjsko okolje, von evangeljskih vrednot, v različnih odtenkih ali pa ga ne daje. Vera je nekaj od tega, kar Jezus pravi na svoje učence. Vi ste luč sveta, vi ste sol zemlje. Vera je vidna, utopljiva, je rodovitna, če je živeta. Vera se prečiščuje in zori v preizkušnjah. Lahko je verovati na krilih uspešnosti in sprejetosti. Veliko težje je verovati takrat, ko nisi sprejet kot oseba, ne kot sovrat, ampak bolj kot koristen delavec ali zamašilo lukenj v personalnem načrtovanju. Ko si v svojem dostojanstvu ponižen, takrat je tvoja vera na veliki preizkušnji in je težko reči, zgodi se tvoja volja, Gospod, grem po tvoji poti. Kakorkoli že je bilo boleče, spoznaš, dana pa ti mora biti tudi potrebna moč, da izpuliš iz srca trn bolečine in stiskom roke podariš tistim, ki še nečesar več ne spomnijo, odpuščanje v dar, z Jezusovo tiho molitvijo na križu, Oče, odpusti jim, se ne vedo, kaj so storili. Vrhunec in moč vere se kaže pravi odpuščanju. Vera nujno vključuje ljubezen in zaupanje. Te tri kreposti so neločljive, so kot stol s tremi nogami. Če ena noga manjka, stol ne more stati, še teže, da bi nad njem lahko kdo sedel. Živeta vera ljudi tudi povezuje v skupnost Jezusovih bratov, ki si pridobijo izostren čut za potrebe bližnjega in so pripravljeni deliti z drugimi. Med seboj pa niso konkurenti, ampak bratje v Kristusu. In takšni naj bi razodevali Kristusove poteze v svojem vedenju, v svojem obrazu, ter jih tudi prepoznavali na obrazih svojih bližnjih. Misel lahko ponazorim z naslednjim. Kot otroci imajo poteze podobnosti svojih staršev in sorodnikov, tako naj bi mi imeli Kristusove poteze, po katerih bi bili prepoznavni. Vera je dar in je hkrati poklicanost. Lahko bi dejal z apostolom Pavlom, ko sem bil še otrok, sem mislil kot otrok, veroval kot otrok. Sedaj, ko sem pa odrasel, mislim in verjam kot odrasel, bolj zrelo. Dva dogodka bi rad omenil, ki ponazorita rast moje vere. Ko sem z vlakom prvič poromal na Breze z mamo v 60-ih letih, smo v cerkvi prečuli noč v molitvi. Romari smo počasi po kolenih drseli okrog Marijinega oltarja. Ko sem prišel iz ovinka za oltarjem, se moj pogled nenadoma srečal z materin,
ki je stala nedaleč pred Marino podobo. V tistem trenutku me je prevzel občutek, da me mati daruje Mariji, kar je storila že veliko let prej. To mi je zaupala po novi maši. Bila je namreč pri maši, ko je prvi začutila otroka v sebi. Mati me je že pred rojstvom darovala Bogu. Ta materina izročitev Bogu, ki je postala tudi moja osebna, me stalno spremlja. Drugi dogodek pa je mašinsko posvečenje v Rimu po rokah papeža Pavla VI. V svetem letu 1975, ko nas je okrog 350 iz vsega sveta posvetil duhovnike. Papežove besede še odmevajo. Prihajate iz svojega naroda in vas pošiljam k vašemu narodu. Ne bojte se. Obrnil sem se k tribuni diplomati, kjer je sedel naš ambasador. V sebi sem dejal, grem k svojemu narodu, brez strahu in z vero v srcu. Prestal sem že veliko viharjev in raznih kriz, vendar sem vero ohranil in bom tudi svoj duhovniški tek dokončal z Božjo pomočjo. Duhovnik potrebuje močno vero, da osvesti, da se v mašni daritvi po njegovih besedah spreminjata kruh in vino v navzočega Jezusa, ki ga kot kruh življenja deli ljudem pri obhajilu. Močno vero potrebuje za vse svoje duhovniško delo, ko blagoslavlja, da je blagoslovljeno, ko ljudi odvezuje bremena krivde, da jim je odpuščeno, ko po krstu poraja otroke v Božje otroke in tako dalje. Zato je potrebna živa povezanost s Kristusom in ohranjene pretočnosti srčnih žil športom duhovnega življenja. Vera je bila ta, ki mi je dajala moč in pogum, da sem stajal tudi iz pepela in ruševin ter gradil na novo. Lahko sklenem s apostolom Pavlom, vse premorem v njem, ki mi daje moč.